razpisa ne online testa lahko primerjamo s pisanjem klasičnega izpita v učilnici. Gre za popolnoma enak princip. Razlika je samo v uporabi sodobnih orodij in drugačnega okolja. Sodobna tehnologija nam tako omogoča, da pišemo test na nov, sodoben način, torej online. Za pisanje online testa na Dobi uporabljamo poseben program Respondus Lockdown Browser. Program se nahaja v učnem okolju, kjer tudi poteka študij in si ga preprosto namestimo na naš računalnik z nekaj kliki. Pred samim pisanjem online testa pa moramo paziti na tri pomembne stvari. Poskrbeti moramo, da je naša internetna povezava stabilna, namestiti moramo spletno kamero na svoj računalnik in pripraviti dokument z fotografijo za kasnejšo identifikacijo. Česa med pisanjem online testa ne smemo? Med pisanjem ne smemo uporabljati slušalk, mobitela ali imeti dodatnega računalnika. Prav tako moramo poskrbeti, da smo v prostoru sami, torej v prostoru ne sme biti dodatna oseba. Vkolikor se ta opisana pravila tudi kršijo, je vsak študent v skladu s pravilniki tudi ustrezno sankcioniran. Zato je še toliko bolj pomembno, da si ta pravila dobro preberemo in se jih tudi dosledno držimo. V online test tako vstopimo preko posebnega programa z geslom za študij. Po vstopu v online test enostavno sledimo korakom, skozi katere nas bo sistem vodil sam. Na prvem koraku potrdimo, da smo seznanjeni s pogoji uporabe in pričnemo s koraki, ki so pogoj za pričetek online testa. Na tem koraku preverimo, ali naša kamera deluje. V naslednjem koraku posnamemo svoj obraz. Ko smo pripravljeni, stisnemo Take Picture in pogledamo fotografijo. Vkolikor nismo zadovoljni, lahko poskusimo še enkrat. Ker smo s fotografijo zadovoljni, gremo na naslednji korak z pritiskom na Continue. V naslednjem koraku se identificiramo. Vzamemo osebni dokument s fotografijo in posnamemo sliko. Pomembno je, da se fotografija in ime na dokumentu jasno vidita. Ko smo zadovoljni s fotografijo, preprosto nadaljujemo z naslednjimi koraki in pritisnemo Continue. V naslednjem koraku preverimo svoje okolje. Namreč v bližini računalnika in v prostoru ne sme biti dodatne osebe, ne sme biti knjig, gradiva oziroma ničesar. Kamero počasi primemo, jo snamemo z računalnika in lepo počasi posnamemo okolico našega računalnika, da se jasno vidi, da se držimo predpisanih pravil. Ko zaključimo z snemanjem, počasi namestimo kamero nazaj na računalnik. Tako, in sedaj smo na zadnjem koraku. Šele ko stisnemo Begin Exam, torej ko pričnemo s pisanjem online testa, šele takrat se prične odštevati čas, ki je namenjen za pisanje testa. Sedaj smo vstopili v okolje online testa. Vprašanja si prikazujejo eden za drugim in gremo lepo po vrsti. Pozorno preberemo vsako vprašanje, nato pa nam tudi ustrezno odgovorimo. Na koncu reševanja testa kliknemo na Save and Submit in tako smo odpisali naš online test in sedaj seveda upamo na desetko.